Je treba delati. Ampak kdor dela, ta se lahko tudi zabava. In danes vam predstavljam dve opciji zabave, ki nas bosta doletele v prihodnjih mesecih. Eno je festival Pivo in cvetje v Laškem, drugo pa je tudi silvestrovanje v Kočevju, ki konec koncev ni tako daleč od Loškega potoka. O tem smo vprašali tudi dva Dejana, torej Dejana Dogaja in Dejana Vunjaka, ki nam bosta pač povedala, kako se bosta potrudila za našo zabavo v naslednjih dveh mesecih. Kaj pripravljaš v Laškem, pa če še pozdraviš poslušalce Radio Univox? Prvo lepo zdrav vsem poslušalkam in poslušalcem Radio Univox. Kaj pripravljamo za pivo in cvetje? Evo, pripravljamo tako kot zmeri, tako kot že 12 let, noro zabavo, noro vzdušje, to, da ljudje pozabijo na vse probleme, na vse skrbi, da pridejo na nas in samo pojejo, plešejo in norijo dve uri. Tako da to pripravljamo, je pa res, da bo pa posebno pivo in cvetje, zato ker vedno, ko je velika množica ljudi, je še tista dodatna, nek tist dodatni naboj energije, ki je sploh toliko poseben. Pa kaj je še kaj takega? Pa v bistvu že sama prireditev, da nek tako dobro vzdušje in tako dobro ime, da ko rečeš pivo in cvetje, veš, da bo to neka euforija, da bo to nekaj norega. Tako da vse skupaj se poklapa, mislim, da jaz v en nepozaben večer. Živjo poslušalke, živjo poslušalci, sem Dejan Dogaja in pozdravček v Kočevje. Preden se lotimo današnje glavne teme pivo in cvete, bi jo že zdaj rad povabil, da na najdaljšo noč v letu, torej na Silvestra dan, pridete prav v center Kočevja, kjer Dejan Dogaja je band, igramo pri vas silvestrovanje. To še ni nikjer objavljeno, tako da je vam dam eno interno informacijo, tako da se bomo veselili in skupaj vstopili v leto 2025. Če se pa lotimo festivala pivo in cvete, jaz sem Laščan. Star sem 30 in 30 krat sem že bil na pivo in cvetju ali v vozičku ali pa polko džorer, tudi najver sem bil spočet na pivo in cvetju. Bi pa lahko rekel, da je to res nekaj super za mene kot Lašana, ki sem vedno hodil in gledal ta festival, občudoval in zdaj mislim, da bom že četrtič stal na festivalu pivo in cvete in leto se bo to zgodilo od 11. do 14. julija. Mi igramo z Dejan Dogaja bandom na četrtek 11. julija, ker sva z Janom Morel dosegla, da smo podaljšali festival za en dan in ko mi čakamo, da se zgodi ta sredina julija.